Pozdravljeni, danes vam bomo pri podjetju ASI iz Idrije predstavili tega novega Fiata 500X in ne, to ni fičo. Kot prvič, ko odpremo prtljažnik, vidimo, da tukaj noter ni motorja in kot drugič, moje roke so čiste, niso od šmera. Novi 500X ima starim oziroma s Fiatom 500, ki smo ga že vajeni in časa na naših cestah, zelo malo skupnega, razen imena 500, ne. Je en tak mešanc, majhen dvignen, malo nabildan. Zgleda zelo konkreten avto in tudi je zelo konkreten avto. Pri Fiatu pravijo, da je to njihov najbolj dodelan avto, kar so ga do zdaj naredili. Ok, Fiat ima drugače tudi Ferrarija čez, ne. In tukaj bomo malo se ugriznali v jezik. Ampak novi 500X, zdaj, lahko bi bil kaj drugega, kakšen drug ime, ampak to, da je stari Fiat 500, se pravi, da je star Fičo, zelo uspešen avto, mu tale 500 samo dobro dene pri imenu. Fiat 500X si platformo deli z Jeepom Renegadeom in če vemo, da je Jeep en sinonim za offroad, tale sicer ne bo, ker je samo spredaj gnan, se pravi na prva kolesa, lahko si umislimo tudi tazga, ki ima 4x4 pogon in tiste je zelo fajn, lahko si umislimo tudi 9-stopenski avtomatski menjalnik, si morate misliti, ne. Fičo pa 9-stopenski avtomatski menjalnik. Neke pretirane terenske vožnje si s tem lepim, uglajenim avtom ne boste prvoščo, to verjamem tudi jaz. Čeprav bi 4 gnana različica zmogla več, kakor si mrzk domisel. Tale super dizelski agregat je opremljen s sistemom Start and Stop, kar pomeni, da takrat, ko boste v kakšnih prometnih konicah, se bo avto ugasnil samo sebe in samo sebe tudi pržgal. Super, pršparamo veliko goriva. Seveda, avto je opremljen z vso varnostno opremo, kar jo je zdaj na voljo. ABS, ESP, pomoč pri speljevanju v hrib, zato da ni treba še zročno se matrati. Zdaj bomo pa pogledali še kakšen je noter. Notranja seveda sledi linijam že preizkušenega Fiat 500 od hlajenega predalčka do polno odlagalnih prostorov. Kar 3 takale ta velike plaše se da odložiti. Volan seveda nastavil po višini in globini, kar je zelo v redu. Sedež po višini. Ogledala so seveda nastavljiva električno. Električno se tudi stekla. Avtomatska, klimatska naprava, dvopodročna. Stvari, ki ne manjkajo. Imamo pa tudi tak, fajn. Ups. Touch screen ekran. Seveda so vsi gumbi tudi na volanu. Tako da ni treba gledati stran, pa se stegvati na to. Malo se jih je treba sicer navaditi, ampak so zelo lični, zelo lepo so pospravljeni. Zelo lepa notranjost, moška notranjost, ta prava notranjost, armaturka velika. Videli smo, da je avto zelo lep, tako zunaj in znotraj, da je izpopolnen. Koliko izpopolnen dejansko je, vidimo šele, ko ga prižgemo. Če prižgemo avto in hočemo speljati, ne, enostavno ne gre, ker avtomatska parkirna zavora to onemogoča. Tako da je treba najprej tale pas zapeti in potem gre brez problema. Novi Fiat 500X ima tudi en zelo fajn pripomoček, ki se mu reče Lane Assist. Ta pripomoček pomaga oziroma nadzoruje avto, kam vi zavijete in če zaviješ preko črte, brez da bi prižgal smernik, avto tega ne pusti. Mislim, dejansko malo nazaj zavije. Zdaj, če prižgeš smernik, lahko zaviješ čez črto. Sicer lahko tudi drugače, ampak te upozori, da nekaj ni v redu, malo ti volan hoče nazaj popravljati. Stvar se da tudi enostavno izklopati s telem gumbom tukale in pol tega ni več. Je pa zelo priporočljivo, ker če nismo navajeni kaj preveč prživljati smernikov, kar je fajn, ne? Nas upozori, da pržgi smernik, ne? Pa pol pej čez, ne? Bo tudi možno bolj varno. Kot vidite, se ravno kar pelem čez Logaški drevored in tukaj se zelo dobro vidi, kako avto požira tele kratke neravnine, ki jih je na naših cestah zelo veliko.
Moram reči, da sem prijetno presenečen, sem mislil, da bo slabši, ker avto je drugač dokaj kompakten. Ampak vzmetenje 5+, zaradi tega, ker je vzmetenje tudi dokaj kompaktno, avto pa načeloma dokaj visok, tudi oddaljenost od tal je dokaj visoka, se avto ne nagiba. Tudi pri kratkih, ostrih ovinkih zelo dobro stoji na cesti in nimaš feelinga, da bi te vrgal ven. Avto celo tako dobro stoji na cesti v ovinkih, da bi si zaželil več tele bočne opore. Zdaj je pred mano še ene par super ovinkov, preden se začnem spuščati v Idrijo, v podjetje ASI. Vračam tega novega 500X. Je super avtoček, zato mi je zelo žal, da ga moram vrniti. Ampak na telih ovinkih bom še izkoristil dve zelo lepi igrački. Ta prva je pokazatelj G-sile, ki deluje na nas v ovinkih, na zaviranju, na pospešovanju. Super starca. Druga stvar je pokazatelj, koliko je turbina odprta. To je malo manj zanimivo, ampak vsem avto je tehnično zelo dodelan. Meni je zelo žal, da ga moram vrniti. Ampak oglaste se v podjetju ASI iz Idrije. Tam ne boste samo številka, da vam bojo avto prodali. Tam bojo za vas poskrbeli in skrbeli tudi naprej. Jaz grem pa še uživati teh par ovinkov. Se vidimo. Nasvidenje.